Dobar dan in lepo pozdravljeni v prvi ponovoletni in prvi nasploh informativni oddaji Vse je res. Lahko bi se hvalili, kako dobri smo, lahko bi se hvalili, kako hitri smo, kako smo prva poročila slovenskih televizij, a vse, kar lahko rečemo je, če želite gledati poročila, prižgite svet na kanalu, a? Če želite gledati pop-in, se priklopite na 24 ur. Če pa želite izvedeti, kaj se je zgodilo, gledajte Vse je res. Novica dneva je obisk hrvaškega predsednika Stipeta Mesića. Na Brdu pri Kranju ga je sprejel slovenski predsednik Danilo Türk. Iz terena se nam oglaša naš posebni dopisnik Gin Tonic. Gin, se slišimo? Javljam se iz avtomobila, s katerim se ravno kar peljem z Brda pri Kranju, kjer sta se srečala hrvaški predsednik Stipe Mesić, ki se poslavlja od položaja, in pa slovenski predsednik Danilo Türk. Izvedeli nismo pravzaprav nič novega, samo neke obrabljene fraze o prijateljstvu in ljubezni, ki smo jih že neštetokrat slišali. Mesić tudi ni hotel izdati, kaj bo počel, se opravičujem, takole sam sem, snemam in govorim, zato se pripetijo tudi takele nezgode. Torej, Mesić ni želel povedati, kaj bo počel po politični karieri, res je pa tudi, da ga nihče tega ni vprašal. Kaj pa bo počel Stipe Mesić po odhodu z predsedniške funkcije? Torej, kaj bo počel Stipe Mesić, ni znano, govori pa se, te govorice so razširili novinarji, oziroma predvsem novinarke žurnala, da bo postal šef južnega, to pomeni ruskega južnega toka, za Hrvaško. Gin, hvala lepa. Poglejmo še druge današnje dogodke. Sindikati so z navdušenjem sprejeli vest, da se bo minimalna plača vendarle dvignila na 562 evrov neto. Kaj si lahko privoščite za ta denar? Razmislimo. Morda en podaljšan vikend v toplicah, morda hrano za tričlansko družino, s tem, da kupujemo seveda S-budžet izdelke in pa tiste Mercatorjeve izdelke s črtno kodo, brez imena. Lahko si privoščimo en široko zaslonski televizor, lahko si privoščimo poceni prenosni računalnik v Harvey Normanu recimo, lahko se odpravimo nekam za kakšen teden, teden Hurgade recimo. Vse to lahko naredimo s 562 evri. No, sicer je pa spletni portal Vest danes objavil lestvico najbolje plačanih slovenskih direktorjev, pa si kar poglejmo Sveto Trojico. Bomba je odjeknila vest o množičnih samomorih zaradi novega filma Avatar. Ljudje naj bi postajali depresivni, ker si želijo živeti na izmišljenem planetu Pandora, ne pa na našem planetu Zemlja, ki ga bomo tako ali tako kmalu uničili. Razen, če bi bila okoljska ministrica Lučka Kajfež Bogataj, ki pa pravi, da te pozicije ne želi zasesti. Še zmeraj trajajo bitke med Brezigarjevo in ministrom Zalarjem. Nič novega se tukaj ne dogaja. Potres na Haitiju. Včeraj smo gledali zelo eksplicitne posnetke na 24 ur. Kakih
Desetkrat smo videli ležati isto truplo med ruševinami. Zelo okusno je bilo tudi gledati ljudi, kako ležijo s polomljenimi udi. Skratka, bravo Pop TV. Skrajno poučno. Še nekaj športa. Slovenska rokometna reprezentanca se odpravlja na evropsko prvenstvo v Avstriji. In pa še vreme. Mraz je, sneg je. In poskrbite, da boste imeli nekoga, ki vas bo doma lepo pogrel. Iz ljubljanskega studia številka 1. To so bile prve poročile, prve vesti. Vse je res. Upam, da so vam bile všeč. Se pa vidimo jutri z novimi novicami iz političnega in družabnega sveta. Lepo se imejte.